Uslužbenec ob prihodu na radio in televizijo prijavi svojo prisotnost na delovnem mestu. Nikakor ne ignorira navodil vratarja. Kamermani v studiju morajo biti osredotočeni na svoje delo. Zdržijo naj se dejavnosti, ki spadajo v prosti čas. Radijski voditelji naj bodo med vodenjem oddaje zbrani in naj se ne posvečajo osebni higieni. Do sodelavcev smo prijazni, vljudni in z njimi na kratko pokramljamo. Do njih se ne vedemo nesramno in se iz njih ne norčujemo. Sodelavcev med odmorom ne motimo. Do obiskovalcev se vedemo vljudno in ne gostilniško. Po končanem delovniku se odpravimo domov k svoji družini in ne v najbližjo gostilno.